smo ful narje, ej to, ej koliko je narje, ne mogoče, ej to, milijarderi. Lej to, lej koliko ima narje, lej to. Lej koliko ima narje, lej, to ni nač vreden, to še za skrit papirni, ja vidiš, ta nar ni nač vreden. Nač ni to vreden, lej. Evo, money, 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 vse moje, vse moje, ja, sem ful bogat, ful dobro, ne, money, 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 dajmo služati, pohleb, dajmo laufa, laufa, ja, denar mu jedela, rab do denar, pridite sem, lej, tle ga imamo za kurjavo, mi ga imamo to, kde ga kurimo. Resnica. Ja, mi ga imamo to, kde ga kurimo, lej. Resnica, zdaj dobro. Pohne kufre denarja boste lahko imeli, pa boste čez noč lačni, mi to jasen. Pohne kufre denarja, pa trgovine bojo prazne, lej. Neč nate mogli, sam kurel bo te lahko papir. Vredo? Slavni ti pojedini. Evo, fajte, držte se, denar ni neč vreden. Vreden je pa tole, lej. Vreden je pa tole, lej. Tole kar je na niv. Tole je vreden, kar je na niv. Pa tole kar je tlele sadje, lej. Tole je vreden, lej. To so pa kmet kojni, lej. To je pa zdaj moja valuta. Jaz imam kmet kojni, imam svojo semensko banko. In denar se jaz posirjem, prav. Jaz imam kmet kojni. In jaz sem v penzion, jaz toko ne poslujem z narjem. V redu. Tako da, dovi se tle nora, ne, se prašimo. A jaz, ko živim v teh lastnih rok, a vi, ko z narjem kupujete zastrupljeno hrano, v plastiku zavito, do tega 60% neplodnih, dovi se tle pameten, dovi se tle nora. Sami se odgovorite, ajde živim.